put it down. Start at the bottom, already forgotten, but they won't forgive me now. You really ain't ready now. You haters just in the crowd. But still, I just look around. Are you with me now? Are you with me? Step in the fire, get ready to take it higher. Real nigga coming out your amplifier. Y'all want every black man to be rich or pride. Why these weapons fuck up and turn into shy, huh? Mitja po posoji, znova polnopravni član ekipe NK Bravo. Naslednji dve leti boš igral na Žaku. Je to tisto, kar si si želel? Je to tisto, kar potrebuješ zdaj? Ja, mislim, da več kot potrebujem to, da sem zelo vesel, da smo se po nekem času uspeli dogovoriti za podpis pogodbe. Torej, zdaj je vse na meni, da bom dobro igral in da bom trener tudi vrnil nekako njegovo zaupanje. Drugačna pozicija kot v tistem prvem obdobju pri Bravu, v letošnji sezoni, to je druga številka. Ja, številka je druga kot pozicija. Ne? Torej, treba je sam delati naprej, čeprav tudi na tej novi poziciji. Tako kot sem rekel, vse je od mene odvisno. Nekako sem se vklopil ta sistem, se vidi na tej poziciji. Tudi trener me vidi na tej poziciji, tako da nekako zaenkrat gre na tej poziciji. Ne samo na igrišču, tudi izven igrišča se fantje dobro, odlično povezali. Vlada v Bravu, tista prava kemija? Ja, mislim, da ekipa je prava. Med fantje se med seboj več kot razumemo. Atmosfera v Slačilnici je več kot odlična, tako da upam sam na ready to take it higher. Real nigga coming out your amplifier. Y'all want every black man to be rich or pride. Why these weapons fuck up and turn into shy, huh? Cell phone became your brother. Internet replaced your mother. You leaving homies on real.